Жаба, морска жаба. Zelo grda riba, ki pa ima fantastično belo meso, brez kosti in lepo sočno. Tole je morska spaka, oziroma morska žaba. In ne glede na to, da je precej grda, tale riba velja v kulinariki za eno najokusnejših. Pa jo bom jaz najprej oprala, potem pa jo gremo filirati. Ribo obrišemo do suhega, da jo bomo lažje filirali. Pazimo, ker ima ostre, zares ostre zobe. Potrebujemo oster nož. Večina mesa žabe se nahaja v repu. Pa tudi zelo okusne ličnice, tako da najprej odstranimo tole z ličnic. Če potipamo, se vidi, kje je ličnica, primemo kožo nad ličnico in najprej odstranimo kožo. Če potipamo s prstom, začutimo kost in zarežemo z ostrim nožem. Limemo, dvignemo in enostavno ličnico izrežem, kot če bi operirali. Dve ličnici. Zdaj pa gremo na glavno meso, torej na rep. Odstranimo glavo. Enostavno takole zarežemo pod plavutjo do glave. Pa še na drugi strani. Zdaj spet potipamo, kje je tale kost in enostavno glavo odstranimo. To so jetra. Kateri pravijo, da so odlična, lahko jih samo ocvremo in popečemo in to je to. Zdaj vam pa pokažem še, kako odstranimo kožo. Potrebujemo vlažno krpo, da bomo lažje, ker tole drsi. In enostavno kožo potegnemo dol. Zdaj bomo pa odstranili še ta del trebušne votline. Prav vidi se, kje se konča. Tukaj se že kažeta dva čudovita fileja. Vzdolž ob hrbtenici zarežemo. Prsti lahko potipate in boste začutili, kje gre hrbtenica. In potem enostavno z nožem drsite tik ob hrbtenici. Tole je hrbtenica. Zdaj pa naredimo enako še na drugi strani. Zdaj pa ribo obrnemo na bok. Damo nož na hrbtenično kost, dvignemo file. In enostavno z nožem drsimo po kosti in file odrežemo. Enako naredimo še na drugi strani. Imamo dva čudovita fileja, vendar moramo odstraniti z fileja še tudi tole notranjo kožo, kožico, ker če bomo pekli s kožo, bo file postal precej gumijast, oziroma tole bo zakrknilo in ne bo mehak file. Tukaj imamo štiri čudovite fileje in štiri ličnice. Zdaj se pa gremo pripraviti omako. Potrebujemo približno 3 do 4 stroke česna. Česen drobno narežemo. Jaz sem si zamislila te moje filije, oziroma ribice, eni taki sočni paradižnikovi omaki. Zato potrebujemo veliko češnjevega paradižnika. Češnjev paradižnik ima res veliko okusa, več kot večji paradižniki, ima sladko, bolj kislino. Uporabimo olivno olje. Veliko olivnega olja jaz rada dodam.
Pražimo le toliko, da česen zadiši. Dodamo paradižnik. Solimo. Paradižnik ima rad veliko soli, malo več. Malo rjavega sladkorja, da bo omaka sladkasta, poper. Malo čilija. Zdaj pa počakamo, da se malo tale paradižnik popeče. Zdaj pa še rabimo baziliko. Približno en šop bazilike. Drobno narežemo. Strgamo malo limonine lupinice še. Pa vidiši. Še sok limone. Še malo vina. Kremski rizlik bom dodala, ker pa še krivi. Približno pol deciliter, deciliter po želji in zdaj vse to pokuhamo, samo toliko, da alkohol izklepi. Recimo 2-3 minutke. Skusimo omako. O, moj bog. Kislina, sladkoba, tole se zdaj najmalo še pokuha, da alkohol izklepi. Mi pa gremo speči filejo. Ta naša žaba je bila malo manjša, zato so fileji tudi manjši. Kolikor imate veliko žabo, pa lahko fileje še razrežete. Jaz bom kar cele prepekla. Fileji, ko so manjši, so pečeni na vsaki strani 2-3 minutke. Tako, zdaj pa skupamo samo še polento. Potrebujemo 3 lončke vode in lonček polente. In ko voda zavre, mešamo polento. Že se je lepo zgostila. Zdaj pa vmešamo še maslo. In naše kosilo je pripravljeno. Še malo olivnega olja bom dodala. Tega ni nikoli preveč. A ni lepa prišla tale žaba? A probamo? To omako s paradižnikom morate res poskusiti. In naj vas ta grda riba ne odvrne od nakupa. Ker je meso.